Jure, kaj pa ti tu? A neš malo sem pač južno si zrihtal, ko znam, da tvoji pi ljuba. Kaj bom pa jeli? Na školu kada nas, na buzara. Ja lahko prideš pomagat, pa pustiš ta fotka pa raz. Znaš kje je hladilnik, ne? Doma si pršo iz šihta, že bi pivo. Ja pisao pa ne znam kaj moram delati, meni su samo rekli lupi. Mislim, reži. Evo, reži. Ander, tu smo dali pivo, ponovno Boga. Te školjke so sicer kao full simple, ne znam narediti. Samo priprave so malo dolge. Spucamo smo rabili pol ure. Pravijo, da je ovo 4 kile preveč za nas tri. Smo videli. Dobro, to je 4 kile za luk. Vidiš, to je res. On razmišlja pametno, ne? Koliko pa mesta? Ja sem rekel, da vam prvoščim, da vam si pri 4 kile zrihtali. Vi pa zdaj nekaj mi vrežete. Predaj sta kockice naredimo. Pa bomo dali eno, dve čebulce. Malo česna. Malo dosti česna. Pa še enkrat česna. Česna je dosti, ne? Dobar česen. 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 Pa bomo... Še česna malo dali. Pa petršilj. Tisto je pa bolj to že počasi. Aha, pa da bo omaka še malo bolj gosta, taka fina, bomo dali še malo krušnih drobtin. A vino? Jaaa. No pa še malo vina, da bo tako. Kakega pa? Le, on je preže pizda, ko si kiro. Le, kak je to lepo zasjeckano. Ja se strinjam, no. Le to. Le to, kak je lepota. Ti smo je boljši nož. To smo čakali dve ure, tri. Pa gremo. Tako je, nek si ga uredijo. Olja ni nikdar preveč. Pravi džajn, da olja ni nikdar preveč. Ne povej naš novi slogan. Naš novi slogan? Česna ni nikdar preveč. Imamo kaj, imamo pa radi česna. Prvo čebuljico prepražiti. Pa pa česen, naenkrat, ne? Skupaj, česen se hitro zapali, znaš. Ok, dve čebuljo. Se vsi strinjamo, da ni bulega kuhat ko na žaru. Pa to ušlo vnotr? Šta se bo jedlo? Ali mu zamenjali mi to? Ti se sploh ne sekira, Andre. E, to su neke... Ide se! Malo smo pozabili posneti, dali smo še vino noter. Vse ga bom še enkrat, ne se kjera. Moje ga bom še malo dali pol za okus. Omaka je skoraj že, školjke smo na pol naredili. Pa bom pa to vse skupaj. Vse skupaj bomo zmešali in bo to to. O, kaj to diši? Prvo. To je to. Kaj pa šeferko? Ja predlagam,
jesu. Johnny, ja predlagam da ideš ti po šeparku. Pa to mi iz roke, tak bomo jeli. A dede nema po šeparku pa kružnika neke. Ampak zvok je tak satisfying, kaj ni? Je, je. Je, to pravi. Zvok je ta pravi, če okusni je vsaj zvok. Evo ga, mi smo navalili. Andrej, kot naš strokovni ocenjevalec hrane, prosim da za oceno. Nimam besed. To je bil... Čakim! To je bil, kaj? To je bil glavni kuhar, tak da... mislim da... Morska hrana mi podvali ni neki vselo. Gle, je pa dobro. Jure, kaj ti praviš, ti si že večkrat to jel? Dobro. Pa samo užival, brez besed. Ne, ne, bomo na koncu videli, koliko jih bomo pojeli. Da, evo, 4 kile smo skuhali, ba jih je to preveč za 3 ljudi. Challenge accepted. Sorry. Ja ne vem, če sem mogel stav. Tam boš prišel. Ali neče budeš padlo ko. To mažemo pa da bo se odbolo. Ja. Ne bolj da gram si potuš vzeti, pizda. Ne vgasne to, ne s tem biti.